Danes smo se odločili, da gremo od Novega mesta do Ljubljane z našim Debelučijem. Primer, da vi prijete nekam z avtodomom, se parkirate in bi potem naredili en tak celodnevni izlet s kolesom. Celotna trasa je dolga nekje 80 km, vmes imamo par postankov. Želimo pa ustvariti neke realne razmere, ki bi šel človek nekam na dopust in se potem okrog vozil s kolesom. Ne bo to kolesarska vožnja v smislu specialke, torej ne bom ga jaz gonil 50 na uro na polno, ampak bo to izletniška vožnja, zato imam s sabo neko ruzeček, par jabučkov noter, nisem oblečen v dres, ampak sem oblečen casual, ker bi tudi neka realna situacija bila. Franci, kakšni so občutki? Vreme je nulo, lepo, ni vroče, sonček, top. Bicikel pa tudi, kar gre. Zanimivo ta torque senzor dela, ne? Dejansko v resnici furam na šterki večino časa. Zdaj, ker trojka podpira sem nekje do 20-22 na uro. In pa, če grem hitrejš, moram vrteti cel bicikel, razumem, je težek 40 kg. Ko dodam na šterko, vleče pa nekje do 30 in tle po ravnini grem tam 28-30 in če imam šterko, sem pa tja malo vklopi, ker recimo pade pa 25. Naredili smo 12 km, 11,5, poprečno 28,5, pa porabili smo, prva črtica je šla. Evo, Franci, prišel si, kako se počutiš? Dobro, tle je bil kar hrib, se pozna, če ne greš na motor, da sam vrtiš, je bicikel kar težek, ampak se da. Ja, baterija še zmeraj manjka ena črtica, naredili smo 23 km, poprečna še zmeraj skoraj 27. Večinoma še zmeraj furam na trojki ali pa šterki, poravno dam na šterko, ker nekje do 30 pomaga in tako, da pa sam vrtim, pa se mi sem pa tja vklapla. Tako da se mi zdi, za uporabnike je to bolj relevantna informacija, odvisno, kako vi hočete vrteti. Če recimo, pa če jaz lahko vrtim ta bicikel nekje na 26 poravno in pa mi šterka glih malo pomaga, da grem 30. Če recimo imate manj kondicije, mogoče trojka tam okoli 20, dvojka okoli 15. V hrib si dam pa na dvojko, toliko, da mi potem recimo mačkem nad 15 rine gor. Sam grem nekje 15 v hrib, potem mi pa še pomaga, da grem tam proti 20. To se zdaj naučim. Kakšni so občutki? Ja, fajn, počasi se treba poloviti slišati, sonce greje. Na koliko poti smo zdaj? Zdaj smo čez pol. Zdaj smo čez pol, lahko pogledati. Zdaj smo naredili 42 km pa še malo, mislim, da jih je pa vse skupaj, kako smo rekli, 78, tako da malenkost čez pol, pa 616 pešincev. Baterije je pa 3 črtice mi je kazalo, zdaj bo verjetno več, ker sem ga ugasnil. Tudi baterije je torej nekje na pol. Ok, zdaj kaže 4, sem po mojem bo ena hitro zginila. Tako da nekje na pol, no, čez pol. Že kaj zmatram? Mislim, ne čutim neke utrujenosti. Malo ni glih idealna pozicija, tako da po mojem malo bolj noge čutim, kot sem pričakoval. Ker sediš tako zravnano, ne. Je pa tudi to, ne. Se v bistvu en hrib ne rabiš matrati. Še to. To je point kolesa tega. Greš čisto lepo po izico. Prišli v Ljubljano! Ena črtica je še. Evo, prišli smo, ena črtica je še, torej neka tura 60-70 km, 1000 višincev, to kolo zmore. Vozil sem o podpori 3 ali 4 cel čas, edino v klancu od izvira Krke do Luč sem vozil o podpori 2.
ker me je bilo malo strah, če bo baterija zmogla. Ampak tukaj imam še eno celo črtico, kar pomeni, da bi tudi iz klanca lahko verjetno vozil v trojki, pa bi še vedno prišel. Sem se veste kako, polka je enkrat 3, 2 črtice, mogoče rata malenkost bomo, ne bomo, ne? Pa sem raje dal dvojko. Ne vem, kaj ne rečem, po teh 75 kilometrih zid mi je mogoče premehek, me malo rit boli, ostalo pa super. Če bi sam kupoval kolo za daljše razdalje, naj bi za zadnjega montizerja, ker tukaj vrtiš, ti skozi malo poberam moči, da pa nekaj nekdo.